Danes smo se nahajamo tukaj v Smledniku, kjer prirejamo že 21. Državno prvenstvo v gorskih tekih za osnovne in srednje šole. Moram povedati, da je bila udeležba, lahko rečem, rekordna. V bistvu je vse stajalo v rekordih, tudi danes je padel nov rekord proge, ki je že kar nekaj časa obstajal. Pač lahko samo pohvalim organizatorja, zahvaliti se moram osnovni šoli Simona Jenka, ki že 21-tič je organizirala res odlično tekaško prireditev. Zahvaliti se moram tudi vsem, ki so sodelovali pri tej organizaciji, tako da lahko ocenim to tekmovanje z eno lepo odliko. Si želite še več takšnih tekmovanj? Ja, upamo, da bo seveda čim več takih tekmovanj, sploh na šolski in pa seveda državni ravni in pa pri članih, na katerih pa tudi zelo delamo in se želimo samo, da bomo imeli lahko čim več tekem in čim več, da bo zdravje.